Ja. Najprej naj bi rada predstavila. Jaz sem Filipova mama Polonca in ti si? Filip. In ti si Filip. Kaj dela Filipa posebnega? Filip se je pač rodil z enim kromosomom več in zaradi tega je tudi duševno prizadet. Vsi otroci z Downovim ali pa ljudje z Downovim sindromom so pač duševno prizadeti. To so različne oblike. Predvsem posebno ga dela tudi to, da je imel zaradi tega ob rojstvu tudi luknjice na srčku. Bil je na meji, da bi moral iti na operacijo, smo morali iti v Ljubljano še po eno mnenje, ampak v tem času pa so potem prijela zdravila in ni rabo iti na operacijo. Zaradi tega Downovega sindroma ima tudi on prstke na nogah drugačne, a ne? Zdaj vam jaz lahko pokažem, lahko pokažem. No, evo, njegovi prsti niso enakomerni, to je za njih zelo značilno. Potem imajo dvočlensko sestavo prstov na rokah, ki pa je on nima. On ima normalne prstke na rokah, tričlensko tako kot mi, ampak večina pa ima dvočlensko sestavo prstkov. Drugače pa nekih drugih bolezni Filip ta hip nima, razen luskavice, očala, protezo v ušesu, da bi pa on jedel kakšna zdravila, pa ne potrebuje. Je pa od 3. razreda mu dajemo, bili smo z njim v Chicagu na kliniki za Downov sindrom, smo šli na kliniko in od takrat dalje vsako jutro vzameš kaj? Pa omega-3. Omega-3 in? Pa je ginko. Ginko. Omega-3 in ginko so nam pa oni priporočali, da to tudi pomaga za razmišljanje in smo dejansko res videli, smo testirali in mu pol leta nismo dali ginkota in je bil zaprt, roke je pokrčal, ni komuniciral in tako kot je zdravnik rekel, če je ginko in omega-3 v kombinaciji, je za njega kot da je prižgan zeleni semafor. Se pravi, odzove se, komunicira, dela, uboga, se pogovarja, funkcionira normalno. Če mu pa tega nismo dajali, pa je bil trmast, noge po turško, za sedežno se je vsedel v en kot, ni želel sodelovati, nič ni hotel delati. Tako da smo mi ugotovili, da je to za njega zelo dobro vpliv. In Filip je že od 2 leti zdaj v VDC-ju. In od takrat dalje zelo dosti delava skupaj, ker pride iz VDC-ja Filip domov ob 12, ne? Res je. In ko pride Filip iz VDC-ja domov, ga čaka kaj? Hišna opravila. Hišna opravila, ja. In kaj greš najprej delati? Posodo moram pospraviti. Posodo moraš pospraviti iz pomivalnega stroja, ja, te čaka zmeraj umita. Kaj pa greš potem delati? Potem je grem postelje pospraviti. Postelje rad pospraviš tudi, ja. Kaj še pa druga rad doma počneš? Delam. Ja, kaj, ko prideš domov pri vratih, moraš zmeraj pospraviti? Pa pometam. Pometaš rad? In to je dejansko vsaki dan imava eni 2 uri skupaj hišnih opravil. Se pravi, enkrat mu pripravim, ja, kaj še pa ti rad v kleti delaš? Perilo. Ja, kaj delaš s perilom? Perilo obesim. Perilo obesiš, ja. Se pravi, jaz smo vsaki dan pripravili našemu Filipu gospodinjska dela. Ker je treba delati doma, ne? Tako je. Tako je. Rad grem sprehod. Rad greš tudi na sprehod, ja. To pa je popoldan. To pa, ko pride ati iz službe, gremo vsaki dan na sprehod, poprečno naredimo 10 000 korakov. V poletnem času tudi kolesarimo. Povej, da imaš svojo. Jaz imam svojo sestro, ki je ime Nina. Ja, in sedli včasih tudi ona. Pridruži. Je začel kot 5-letni deček, je začel plavati. Dali smo ga v normalno šolo plavanja z sestro Nino, ki je 2 leti mlajša, 3 leta in so tam rekli, da lahko Filip zdraven hodi na plavanje. Učili so ga plavati z črvom, se pravi nikoli dobenih rokavčkov, ničesar.
In potem eno leto sem šla sama z njima na morje. Imeli smo v Pakoštanih 5 let prikolico. Jaz sem imela 1 mesec dopusta in sem šla vsako jutro z njima plavat. Seveda, Nina je že plavala, zelo hitro, Filip pa je imel črva in lepega dne naš Filip plava brez črva. Črv na eni strani, Filip na drugi in od takrat dalje naš Filip plava. To je njegov hobi in je od vsega začetka on v Gustavu Šilihu treniral plavanje. Imava tudi nekaj medalj zdravenih, bova tudi pokazala potem v pristanu. Potem pa je imel težave z ušesi, ker so nam povedali zdravnik, dr. Rebolj, da otroci z Downovim sindromom imajo malo drugačno sestavo in zaradi tega se mu je začele bakterije nabirati v ušesu, nismo vedeli. Zmeraj smo mislili, da ima vneta ušesa, dejansko pa mu je znotraj začelo se delati gniloba in šele, ko smo prišli do pravega zdravnika, je naredil operacijo. Za eno uho je že bilo prepozno, ima sluh poškodovan, ima protezo vstavljeno, na drugi strani pa so mu samo z luknjico zadelali, tako da ima zdaj dejansko podobno narejena ušesa, ko mi vsi ti otroci se rodijo z luknjicami v ušesu in jim potem voda se od zadaj nabira, ne steče ven, ne. Tako pri nas je drugi sistem in smo dobili navodila, da več ne sme trenirati plavanja. Seveda je bil to za njega šok in potem so rekli, da lahko plava samo v morju, dobenih bazenih, morja, jezera čista in da več ne sme se potapljati, tako da on sedaj plava z glavo, da ima ven, zmeraj nad vodo. Glava je nad vodo, se ne potapljama. In zaradi tega, ker več ni mogel plavati, si pa je dobil željo, da bi rad na morju kaj delal? Supal. No, in potem smo bili vsi skeptični, kak bo Filip? Supal, če mama ne zna, pa sestra zna, ata tudi se uči, vsi se učimo naenkrat supati zaradi Filipa. Na koncu pa je imel Filip boljšo stabilnost od koga? Od koga si boljši? Od koga? Ja. Tudi za moj mamiko. Dobro, točno, tvoje mamike si boljši supal in danes Filip zelo rad supa. Zdaj pa še povej, kaj še pa ti druga rad počneš, kaj še ti rad delaš? Kam smo te včlanili? Kam hodimo mi ob nedeljah? Kaj delamo? Kam? Ja, tiste kroge, ko imaš. Kaj ti dela z njimi? Balinam jaz. Balinaš. Tudi včlanjenje v društvo v naši občini, balinarsko, in hodimo balinat. V osnovni šoli Gustava Šiliha pa je tudi tekmoval in je bil tudi srebrni državni prvak, imamo tudi medaljo zraven. Tako da ja, Filip zelo rad tudi balina, ne? Balina. Pa v kleti rad igraš, ko imaš glasbo, pa mizo, pa lopar. Kaj rad igraš doma? Taki lopar je? Ping-pong. Ping-pong, tudi ping-pong je treniral, tako da on igra veliko športov. Kaj pa od vsega najrajši počneš? Tvoje družabne? Moje družabne igre. Tvoje družabne igre, to pa si zdaj povedal. Ko človek ne jezi se, to so pa najljubše igre. Kaj pa doma rad igraš, katero igro? Vse si hotel? Vi, rekli. Kakva igra pa je to, kak se to igra? Pa vi šport. Vi šport, ja, ampak ki to igraš za mizo, ali kaj imaš drugega, ali imaš kaj v roki, ali kak se to igra? Ja, v roki imam. Kaj imaš v roki? Eno tako? Pa je žogico. Ja, eno tako napravo. Napravico. Ja, in potem kam moraš gledati? Televizija. Televizijo, seveda v televizijo gledamo in igramo tudi vi igre doma, seveda tekmujemo. Ja, bom rekla, včasih sem se spraševala, zakaj se je to zgodilo nam, danes pa bom temu rekla, da je to za nas en blagoslov, bom temu rekla, dejansko nas Filip vse, kaj? Ubogaš, ja, in povezuješ nas vse, dejansko zaradi Filipa je družina bolj povezana, več smo skupaj, tudi več komuniciramo, dela si delimo, dejansko smo 24 ur nekako povezani.
Vidim, da pri sestrici, ki je stara 17 let, da to na njo zelo vplivalo. Ona tudi, če je petek ali sobota ali kateri dan, Filip reče, gremo igrati Človek ne jezi se, zvečer si mora vzeti sestra čas za njega in se igrati z njim. Se pravi, dejansko nas on povezuje in nam daje tisto, česar mogoče drugače ne bi imeli, no. Čisto preprosto. Ko sem rodila, me je vprašala, seveda, nismo vedeli za Filipa, da se bo rodil z Downovim sindromom. Imela sem vse preglede narejeni, vsi so bili v mejah normale oziroma BP. Edino en mesec ali pa zadnjih 14 dni mi je pa rekla, da da ima Filip luknjice na srčku, ampak da je to čisto normalno, da se potem zadelajo. Obrojstvo potem izginejo, ali pa kasneje, seveda, ko sem ga pa rodila, pa Filip se je rodil dejansko 21. 20 minut do polnoči, ampak ko sem ga rodila, je bil čez 2 minuti moder in so ga potem začeli oživljati in zato je on 22. rojen, ker so napisali 20 minut čez polnoči, ko so ga ponovno oživeli. In potem so me vprašali, čez en dan prišla k meni predstojnica mariborske bolnice, dr. Golobova, ne bom je pozabila, in mi je povedala, da pri njemu sumijo na Downov sindrom oziroma na mongoloida, da so njim včasih tako govorili in da če bo, ga bodo dali na teste, ker je pač takšen veliki defekt srca. On je dobival mesec pa pol 80% kisika v inkubatoru in smo ga okaranjali en mesec pa pol v bolnici pri življenju. Ali bo ali ne bo. Se ga nisem smela dotikati, nisem smela hoditi k njemu, tako da sem to naredila nevedoč z pomočjo ene sestre, da sem ga lahko se dotikala in takrat je on komaj začel v redu dihati in živeti, bom temu rekla. In potem me je čez 14 dni, ko so mi povedali, me je vprašala, da je on mongoloid in če ga želim imeti doma ali ga bom dala v ustanovo, ker v prejšnjih časih so jih zapirali v posebne ustanove. In se naj odločim, ali ga bom peljala domov ali ne. Seveda to za mene ni bilo vprašanje. Mislim, zamerila grozno. Je bil zelo problem, kam ga bom dala v vrtec. Seveda je bila moja mama vzgojiteljica, vodja vrtca v Dobrovcah in sem želela ga dati v redni vrtec, čeprav so me vsi gledali, kako bo šel v redni vrtec, da je drugačen. Tudi na igrišču ste zmeraj od strani gledajo, nihče se mu ne upa približati. Najbolj smo to videli v vrtcu med otroci, ko so bili nastopi, da starši se odzovejo zelo negativno, gledajo ga pri strani in avtomatsko otrok posnema starša in avtomatsko je situacija taka, da ga takoj želijo izločiti. Takoj s prstom na njega kazati, seveda mi tega nismo dovolili in smo vztrajali dalje, tako da on celi vrtec naredil v normalnem vrtcu. Je pa res, da je on bil toliko samostojen. On ni imel ne plenic, on je lahko sam jedel in tak dalje, da je lahko šel v normalni vrtec. Je pa za njega to na vasi na začetku bilo zelo težko. Velikokrat me je vprašal, mama, ne morem, zakaj ne, tudi je se znal razjeziti, tako da ta vpliv družbe je zelo, zelo negativno vplival na njega, če ne bi seveda mi vztrajali in šli preko tega, bom temu rekla, z našo dobro voljo, zmeraj smo ga k maši peljali, v prvo vrsto je mogel sedeti, vse posod, kamor smo šli, smo ga jemali zdrave. Mi se ga nikoli nismo sramovali ali bi ga zatirali ali ga skrivali, mi smo zmeraj njemu dali prvo pozornost. Čeprav je bilo velikokrat hudo, težko, ko te ljudje gledajo v obraz in točno vidiš, kaj si misli. In te, ne znam povedati, pomilujejo.
Kam si zaželel leto za rojstni dan? Gardeland. Gardeland, gremo na Gardsko jezero, zdaj že par let zaporedoma. V tujini pa zelo veliko pozornosti dajo, tudi karta za Gardeland jo ima on zastonj in njegovi spremljevalec. Tudi na teh igralih imajo posebni vhod, ne rabijo vrsti čakati, imajo prednost, tako da Filip se pa v tujini dosti boljše počuti. Lahko še pa povem eno dobro zgodbo letos, ko smo bili na morju, na otoku Murtero in smo šli v eno slaščičarno in se ga je ena gospa spomnila in je rekla: "O, Filipe, kako si?" In on je imel vsaki dan v tisti slaščičarni, kadarkoli smo šli mimo ali prišli tja, slaščico, sladoled, pijačo zmeraj zastonj. So rekli, on pa ne bo nikoli rabo nič plačati. Senka, to pa je v tujini. Pri nas v Sloveniji še zmeraj jih po strani gledajo, se jim ne upajo približati, ne upajo z njimi komunicirati, tako da še zelo, zelo dalo stran.